Ne lagi špili, ko je marziko grumska strela. Zdaj pa že fajn sta govlja. Zdaj pa že ga fajn sta govlja. Mihač, naj te nekaj prošel. Povej. Ali si ti danes že kaj fruško? Danes še niti kaplja. Pa drugače redno ti tak fruškaš recimo? To hočem te prašal za to, če je telo navajen. Ali... Seveda, redno, kak boš pa drugače, brez je... fruška. Se veš, fruštik je te glavno. Danes pa niti kaplje. Ko se tiče čez dan. Danes še pa ni bilo niti kapljice. Pa vse bo. Da ne bo, vse bo. Tvoj telo doživo, rečmo, kao šok. Evo sem te jaz htel presenetiti. Se velik ni noter, veš, ampak en šluk je pa še, veš. E, to tak, neko, da, to tak neko, da ga lahko dropneš. To imaš ti neko ja, grenko, neko grenko strelo. Ja, ne, muzikanterska flaša je, no, ti, to je pa si jaz zdravilno, veš. To je tak zdravilno, da je. Fajn je grenki, jo. Ja, to ti pojel malo kravža kožo po hrb, pa to, veš. Ko smo daj sjem nazaj. No, daj ga tam, jo. Posluži me ti, ko smo mi dva glih pri... No, glih pri tem nismo, samo ming... Uštiho? Ja, Madonna. Tem je pa skoraj sem ga imel zdaj za nokavno šličko v zadnji vloči. Ja. Nisem vejo, da je on tudi špila, veš. Tudi, ja. Posluši me. Par naši hiši si špila, veš. Jaz ti dam še en šluk. Povej. Samo to zdaj bo pa nagradno vprašanje, veš. No, ajde. Aj ti veš, Mihač, kdo je kriv, rečmo, če avto taščo povez? Auto, če je auto, jo. A pa tisko auto vozo, ni ne? Ni res, ni res. Jo. Sama je kriva, ko pa hod ven z kuhne, doma bi bila. Da se ti vse namaj, da se ti namaj. Ja, to je tako bi trompeto špilo, veš. Ti? Ja, reč. Veš tisto, ko je za nem ceganom policaj letal. Ne. Pa leti policaj za cigonom, pa se dere policaj, počakaj, rekel cigon, počakaj ti, ko noben za tabo ne leti. Je rekel policaj, pa počakaj, ker ti bom tri take okrog uh prepoka, da boš imel dosti. Je rekel, tudi če mi štiri daš, ne počakam. Jaz ne on dan, slučajno sem čul, nisem prisluškoval, veš, sem pa čul, ko sta se dva tota cigana menila, veš. Ko sem rekel? Ja ne, je rekel, jaz nijem ga prašil, je rekel, kam greš, da tak noriš hiter, pa to kam se ti tak modi? Je rekel, hiter mor nic, zdaj si en reklet skupit. Te pa on se takoj spavne, je rekel, poj pa bo toliko dober, še pa meni enega kup, če te ne bojo dobil.